Pozdravljeni in dobrodošli v 38. epizodi. Evo ga, prišli smo v dvorano. Kjer je ta roa golem? Bomo hiter pobegnali tjale gor, ker nas naj ne bi mogel tle dosežit. Če vam iskreno povem, prvič delam tega roa golema, tak da bomo zaupali internetu. Evo ga. Kvarla se nam je prvi rocket launcher. Bomo dal drugo v roko. Še drugi rocket launcher. In ubili smo roa golema, končno. Zdaj pa, da še do njega pridemo nekot, brez da pademo v lavo. Mogoče kar skočimo s padalom do njega. Pa se pol vmes pogreplamo. Padalo bomo kar pustili za vsak slučaj. Ko ubijemo golema, se še pojavi par teh supply dropov. Bomo kar pobrali.
Če. Zdaj pa po isti poti, ko smo prišli, bomo še nazaj šli. Takole, še tule čez. Ojoj, pajki. Ji bomo pobili, pred gremo tam na vrv. O ne, prazna, shotgun. Ejš. Okej, reloadamo. Še en pajek. Pa gremo še tule čez hiter. Evo ga, pa smo skoraj do njih. O ne. Še tole zbežimo na hitrico. Hrošček, v redu, ne bomo. Grappling hook. Joj, spet sem se premal. Ojoj, kače. Bežmo. Mislim, da je še ena lukna tule vmes. Ali. Ejo, tule še ena lukna, gremo s grappling hookom. Pa hiter ven, na grifina pa domov. Artefakt smo dobili. Neki zadev smo dobili. Zaštekali spet malo, nič hudega. Grifina se počakal tule. Super. Pridi, grifin. In ja, to je bil rog golem oziroma lova golem. Gremo domov. Evo ga, končno doma. Dobili smo kar ene par stvari. Tale sniper rifle se mi najbolj dopadel od vsega. Dobili smo za Gigo sedlo. Pa še blueprint za sedlo za Giga. Dobili smo tudi za Rexa, samo eno sedlo, nažalost ni blueprint. Evo ga, Rex sedlo. Blueprint za tale compound bow. In še ene par stvari, ampak glavna stvar je tale artefakt. Zdaj imamo že dva. Artifact of the Hunter pa Artifact of the Pack, rabimo jih še samo 8. Tlele bomo postavili en terilnik in bomo v njega dali vse zadeve, ko jih bomo rabili za boss fighta, da jih bomo imeli kar na kupu. Se pravi, ta dva artefakta, tele stvari lahko zmečemo v sef. Se pravi, dva artefakta, še 8. Pa smo na boss fightih. Najboljš, da kar nadaljujemo iskanje artefaktov in gremo po do tretjega, tako da se vidimo, ko bomo na lokaciji. Čau. Evo ga, smo pri vhodu v jamo. Smo tlele, kjer smo nabirali silica pearlse. Jama je tule od spodih. Tako da bomo kar šli noter. Zdaj na uradnih serverjih bi mogli iti v to jamo peš. Ampak ker sem na single playerju, sem vklopil, da lahko grem z letečimi dinozavri noter. Tle v tej jami ni v bistvu nič kaj taga. Sam temna je, pa malo se lahko zgubiš. Tako da bomo šli kar z grifinom. Prihkali bomo baklo. Pa bomo probali najti zdaj ta tretji artefakt. Pa kar gremo. Upam, da se ne zgubimo. Evo ga, pa gremo tule gor. In tle noter bi mogel biti artefakt. Ok, se pravi Artifact of the Cunning.
tretji artefakt, lahko zdaj pa sem še ven odletimo. In imamo tretji artefakt. Evo ga, smo v dzunjih in to je bilo to. Tale artefakt je eden od lažjih, ampak imamo pa še enega, ko je tudi zelo lahek in bomo kar zelo šli po njega. Dost za to epizodo, se vidimo v naslednji, ajde.